Vem, da greš. Skrit talent. Moj skrit talent je to, da ne znam žvižgat. Toxic, Britney Spears. Fucking paddleboardu, Jure. Zakaj me ven tega napraša? Lej, koliko imam teh stvari, Jure. Lej to. 1, 2, 3, 4, 5. Lej to. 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 To tukaj. Tukaj je vse eno. Lej ga. Lej. V drugem letniku srednje šole smo imeli koncert na moji gimnaziji. S Krisom. Dobro je bilo. Hodo. A tako drugega benda? Po moje današnjega. Na. Sandi Purič. Tonski mojster. Ker nikoli ne vem, kako zvenimo dol, veš to. Po moj bi se lažje z dvema akordoma opisal. Ta? Pa. Delay. Delay? Zakaj je delay? Zato, ka da ljudem feeling, da igraš več, kot zares igraš. Cilo življenjo. To, da nimam slabe vesti, ko bom umrl. Potem, kaj je prva pesem, ki si se je naučil na kitaro? Prva pesem? Dejansko Smoke on the Water. Smoke on the Water. A znaš tvorkat? Kaj, tvorkat? Ne, ne znam. Ej, kakšne so bile tvoje zadnje sanje? Zadnje sanje? Mhm. O, čaki, daj mi minuto, ker sem sanil. Nimaš minute. Neki lovil so nas, eni modeli, cekaj, po eni strehi, full well. Koliko mi čakaš križanke? Koliko mi čakam križanke? Poglejte to veselje. Evo, kolo. Poglejte. Najte, rabeš en sick beat na bobnih. Sick beat na bobnih? Pa rabeš en taj gruz, pa sam. Poglejte ga, sta. Kaj Martina naredi srečnega? Kaj me naredi srečnega? Ka folk kup karte za križanke, 9.9. Rigrandown. Rigrandown. Mark Bass glava pa fešt. Ja. Hele moment, Jazz Bass. Jazz Bass. 2.6 letnik, pa enega 83 presižna, kaj pa na servisu. Lep je. Pa tole. Martin, a bi šel na date malo? Ne vem, če veste, ampak jaz pa jam so že bila na par date. Kjere barve je tvoj najljubši šal? Šal? Zelene. Ej, Martin, najljubši komad iz albuma. Vem, da gre. Ej, Jure, kjer ptič bi bil, če bi bil ptič? Če bi bil ptič? Golob zihar ne, no. Golob? Ne, ne vem. Galeb. Galeb? Ja. Najs. Kaj si? V prostem času sem ginekolog. Čim. Čim. Na zdravje. Delamo nove komade. Plata bo mogoče malo bolj zrela. Malo bolj heavy. Ne vem, po mojem bo čisto do. Po mojem bo boljša. Je. Porabljam Sonor Vintage bobne. Sonor Vintage. Prlo Snary 60-ih. Prlo Snary 60-ih. Največja činela Big Apple 24-inčna. Ok. Kaj še, Hi-Hat, Zildjian. Kaj imaš to? Roland SPD-SX. Kris Martin. A mamače krat dobre ribe. Najljubša pet, starga. Metuli. Ja, po mojem. Romantik. Ej! Jure Maček, potica z rozinami ali brez? Kaj? Potica z rozinami ali brez? Z. Zdaj igraš bob, ne? Uf, 25. Ne, 20. 20 let. Koliko si star? 25. Še. Ej. Hitrej, kot ti misliš. Hitrej, kot misliš. Zmonteran je že, sam še releasat moramo. To je to. Križanke 9.9. Kdor še nima kart. Ej. Ej, Kris. A te je pustila punca? Skoraj en Jurkovičev bas. Kdo je tvoj glasbeni idol, Kris? Jan Peteh. Je. Kjer meme bi bil, če bi bil meme? Hide the pain, hero. Je. Kris, najljubši kitarski efekt. Pride, ona prije prva skozvrata. Rivad. Zakaj? Zrt tega, ker zveni dramatično. Viš, kdaj bo nova plata? 9.9. križanke! Ok, trudno uporabljam dva, fešta glavni je
Fender Vibrolux Reverb. Vibrolux Reverb. Od Mateja Mršnika. Tukaj uporabljamo občasno Janovega Marshalla, ki ga on ne uporablja. Ja, sem 800. Pot pa pedalboard imam. Delay compression. Ej, Kris, a bo kdaj ne govorijo več o tem posneta? Bo. Kdaj bo? Ja, ba je, da bo na drugem albumu. Ba je, da 100%. Ba je, da 100%. Jo, Kris, hero super moč bi imel. Letenje. Zakaj letenje? Ne vem, sto kaj je dost bedno tle na teh. Ej, Kris, kam damo vse stvari, ki nam jih feni vržejo na oder? V posebno vitrino. Kje je ta vitrina, le lažnivce? Tam zadnje. Tam zadnje ba je. Ej, Bojan, kjer komad je najtežji za pet, glede na pomen, ki ga ima? Vem, da greš. Najlepši prometni znak. Stop. Bojan, ta prsten, ki ga imaš, ne? Ja. A to ima kakšen pomen? Ne, babi mi ga je podarila. Lepo. Tako da ja imam. Ej, Bojan, kaj delaš, da imaš tok dobro rit? Delam skvote. Nice. To je to. Lej, uf. Bojan, bo Joker out kdaj v Beogradu? Ja. Kdaj? Letos. Ej, Bojan, a bi raj bil hrošč ali jež? Bobner. Za en dan. Hrošč. Zakaj? Kalah letiš. Ej, Bojan, a bo Joker out plate kdaj na vinilki? Ja, bo. Kdaj? A bo je naslednji teden že prednaročila? Ta četrtek prednaročila! Ej, Bojan, glasba, ki te inspirira. Abba. ACDC. Ej, Bojan, a veš je proti to, kako je on instrumental part? Kaj so tam govori čez? Vaš klic je na čakanju, prosimo, poskusite kasneje. Your number is put on hold, please. Ej, Bojan, a si Frej 9. septembra? Ne, ker imamo koncert v Križanke.